V pokrajinski in študijski knjižnici Murska Sobota je potekal 87. Vanekov večer, ki ga je organizirala ustanova dr. Šiftarjeva fundacija. Gost večera je bil dr. Uroš Lipušček, novinar in politični publicist, ter eden najboljših poznavalcev mednarodnih razmer s profesionalnimi izkušnjami iz več desetletnega novinarskega delovanja od Združenih držav Amerike do Kitajske. Na dogodku je spregovoril o letu 2025 kot razpetem letu med vojno in mirom. Novoizvoljeni 47. predsednik Združenih držav Amerike Donald Trump je v svojem govoru po inauguraciji napovedal zlato dobo Amerike in s tem vrsto ukrepov. Dr. Lipušček ob začetku Trumpovega mandata ni preveč optimističen, da bo uresničil, kaj je napovedal, da bo mirotvorec, zedinitelj in da se začenjajo zlati časi Amerike. Upam, da se bo res začela zlata doba Amerike, čeprav to nisem povsem prepričan, ker stoji svet pred toliko številnimi problemi, da bi človek mogel imeti čarobno palico, da bi rešil vse te probleme. No, mislim, da je Trump včeraj napovedal nekaj stvari. Jaz upam, da bo izpolnil svojo napoved, da bo v čim krajšem času poskušal rešiti krizo oziroma vojno v Ukrajini. To je posebej za Evropo zelo pomembno. Ostala so pa seveda druga odprta vprašanja. Vprašanje je, na kak način se bo končala vojna v Palestini, kako se bo končal genocid, ali bo Trump uspel preprečiti Netanjahuju, predsedniku izraelske vlade, da bi napadel Iran, kar bi povzročilo eno splošno širšo bližnjevzhodno vojno z globalnimi posledicami. Skratka, tu so veliki problemi, no, ampak danes moram reči prvi dan, ko je začel delati, je pa postregel tudi z nekaterimi zelo negativnimi sklepi. Recimo ukazal je, da Združene države Amerike se umaknejo z pariškega podnebnega sporazuma in Združene države Amerike so drugi največji onesnaževalec okolja na svetu, poleg Kitajske, in če one iz tega sporazuma izstopijo, je to vse vprašanje, ali bo te cilje podnebne mogoče doseči. Dejstvo pa je, če jih ne bomo dosegli, to lahko pomeni v končni konsekvenci konec naše civilizacije. Druga stvar je, izstopil je iz tudi Svetovne zdravstvene organizacije. To je, bom rekel, pozitivno in negativno. Pozitivno v bistvu tudi zato, ker je na ta način odvzel globalističnim silam iz Davosa eno možnost, da bi preko Svetovne zdravstvene organizacije uvedle neko svetovno globalno diktaturo oziroma totalitarni sistem. No, po drugi strani pa svet potrebuje Svetovno zdravstveno organizacijo, vendar ne spolitizirano, ampak takšno, ki pomaga pri zatiranju in koordinaciji dejavnosti v zvezi z pandemijami, ki so se in se še bodo pojavljale po svetu. Skratka, druga stvar, ki je tudi negativna, je, da je seveda Trump se odločil s silom in milom vreči iz Amerike emigrantske delavce, praktično so jih vse kriminalizirali, vendar le mora se zavedati, da Združene države Amerike brez te delovne sile ne morejo delovati, kmetijstvo bo prizadeto, povečala se bo inflacija in tako naprej. Skratka, Trump se je soočil z številnimi problemi, napoveduje zlato obdobje, vendar le včeraj je tudi napovedal, da bo nadaljeval z politiko kupovanja in osvajanja tujih ozemelj. To pa pomeni, vračamo se v kolonialistično obdobje, vračajo se časi imperializma, to je grobo kršenje mednarodnega prava in teritorialne suverenosti posameznih držav. To je pa druga negativna stvar. Trump je v eni izmed svojih napovedi obljubil tudi srečanje z ruskim predsednikom Putinom. Vendar danes je postregel tudi z izjavo, da Putin dela škodo Rusiji, kar v prenesenem smislu pomeni, da ni pripravljen na kakšno posebno popuščanje Rusiji, to pa lahko pomeni samo nadaljevanje vojne. Videli bomo, kaj se bo dogajalo, mislim pa, da bodo pogajanja trda in da bo do miru v Ukrajini preteklo še kar nekaj časa. Kot je dejal dr. Lipušček, bo Trump, kar se tiče gospodarstva, uvedel carine. Kaj bo to pomenilo za Evropo pa v nadaljevanju? Danes je že uvedel, meni se zdi, da
20 ali 25% carine na uvoz iz Mehike in Kanade, kar je pritisk seveda na Kanado, in jaz mislim, da se ni odrekel ambicije, da bi Kanado pridružil Združenim državam Amerike kot 51. zvezno državo, kar je seveda absolutno nemogoča situacija. Tako da Trump, vemo ne še, kaj se bo zgodilo, napovedoval je 60% carine za uvoz kitajskih izdelkov, ampak tudi to še ni sprejel, tudi kaj se bo dogajalo z Evropo ni jasno, napovedal je 20% carine na avtomobile in tako naprej, tudi tukaj še ni. Jaz mislim, da on čaka, da bo kongres potrdil tudi celotna njegova ekipa, predvsem pa sekretarja tudi za trgovino, ker gre to za tako pomemben ukrep, ki ga mora eden izvajati, seveda po njegovih navodilah in z velikim občutkom, in mislim, da bo za to počakal in za nekaj časa, ampak kot vse kaže, bo uvedel hude carine in to lahko vodi v svetovno, bom rekel, vsaj zaenkrat, recesijo in velike zaplete. Ali bo leto 2025 razpeto med vojno in mirom, dr. Lipušček odgovarja. Upam, da bo, in to v smeri miru, in jaz mislim, da moramo vsi biti optimistični, da se bo vendarle nekaj pozitivnega zgodilo, ker se takšna situacija, kot smo bili priče doslej, ne sme več nadaljevati.